Najzabavnejši del nekadnevnega tabora, ki je potekal v osrčju starega dela Izole, so seveda prostočasne dejavnosti, so povedali Gal, Douglas, Mercedes, Marijo, Žan in Hana. Ja, sončno je vroče, malo me sonce dobro se vi. Ja, drugače pa ful vrej, zabavamo se, tako pravijo. Zdaj odbojko špilamo, pa na plaži se spomala ljudi skačemo. Večer se pa menimo ali pa karte špilamo. Se med sabo pa smo konji čakali, da pridemo, pa uživali smo. Kopali, odbojko špilali, muziko poslušamo skozi. Skakali v vodo pa zabave. Z enim kolegom smo šla teč ob 4. Napravila sva 17 km. Ja, tako malo, v eni runde, v eni uri. Do zdaj mi najboljše bilo odbojka pa kopanje. Na taboru smo fajn, najbolj mi je pač družba. Tako veliko počnemo. Najbolj fajn mi je bilo sprehod zvečer, da se lahko sprostiš. Pa ja, fajn se imamo vsi, vsaj tako se meni zdi. Tukaj mi je dobro, ko pač hodimo na plažo. Smo šli tudi že na en izlet z ladjico do Pirana. Ob brezskrbnosti in zabavi, česar nekateri otroci v rejniških družinah ne doživijo prav pogosto, pa so pomemben del vsebin tabora tudi možnosti za pogovore in občutek, da so sprejeti in da so vredni, pravi koordinatorka in organizatorka tega tabora, ena najzaslužnejših, da je tabor rejniških otrok po skoraj desetletju spet na voljo, Tina Puhovski. To, da smo mi tukaj za njih, da nam je mar za njih, da smo sočutni z njimi, da se lahko na nas obrnejo, da jih sprejemamo, da jih razumemo, da smo nek zgled, da lahko doživijo neko vlogo odrasle osebe, tudi na drugačen način. Ker ene zgodbe so res žalostne, ene zgodbe so malo manj žalostne. Ne drezamo v njihove preteklosti, to bi poudarila. In zdaj, če želijo več vse povedati, jim ta prostor damo. In mladostniki, ko čutijo sprejetost in varnost, o svojem življenju lažje spregovorijo, pravita vzgojiteljici Patricija in Rebeka. Največkrat se pogovarjajo o svojih izkušnjah med prijatelji, z starši, kaj je privedlo, kakšni so razlogi, da je prišlo do rejništva, govorijo o odnosih v rejništvu, kaj jim je všeč, kaj jih moti. Oni se ful sprašujejo, kako dolgo si ti že v rejništvu, kak je tvoja rejnica, kaj je to, kaj je ono. Tako da, to se mi zdi, da kar je težko se handlati s tem, ko poslušaš otroke, kako dolgo si že v rejništvu, 3 leta, to je zelo dolgo. Eni pa 8 let. Jaz verjamem, da jim je boljše, če so v rejništvu, kot da če so doma, ampak je pa težko. Ja, ene so prav starši zapustili, ne? Eni starši so v drugih državah. Za ene, kakor sem razumela, imajo tudi še vedno stika z starši, ampak so tako nefunkcionalni, da so potem v teh rejniških družinah. V katerih pa imajo zelo različne izkušnje. Veliko govorijo, tam, kjer jim je res težko, da jim je težko. Prav slišiš eno in isto zgodbo, ne? Da morajo zgodaj vstati, da morajo veliko delati, da morajo nositi denar v hišo, da nekaterim ne dovolijo, da se dovolj spočijejo. Ja, opažamo to, ja. Da se počutijo, kot da jih izkoriščajo. Žal. To smo opazili, zdaj, če je tega ful težko rečem, ne. Ampak obstaja. Ne glede na izkušenost, je tudi spremljevalcem včasih težko, ko se otroci izpovedo, pravi Tina Puhovski. Ja, hudo je, tudi nam je težko ob teh zgodbah slišati vse to, kako eni otroci živijo. In mislim, da tudi z nekim stavkom, z neko besedo, ki jim jo mi izrečemo, jim lahko ostane zavedno ta odmev. Tako da to je moj cilj. To je moj cilj, da to dosežemo, da jim damo nekaj tazga, nekaj toliko pozitivnega, da bo z njimi. Seveda pa je tudi veliko prijetnih in uspešnih zgodb, dodaja Rebeka. Recimo imamo primer, ko je zdaj punca
šla študirati in ima zelo lep odnos. Ne, prav, mislim, tako lepo govori, kot da bi naši otroci o svojih starših govorili. Ne, imaš tudi tako. Mladostniki so govorili tudi o tem, kako je živeti v rejniških družinah skupaj z biološkimi otroki rejnikov, kako na njihovo počutje v družini vplivajo število rejencev, njihova starost in doba, ki so jo preživeli doma v rejništvu ali v ustanovah. Nekateri so našli najboljši dom, drugi komaj čakajo, da bodo rejniškega lahko zapustili. Vsekakor pa otroštvo v rejništvu neizogibno spreminja življenja. Zelo. Si ne moremo niti predstavljati. V bistvu tako, dokler ne doživiš, ne veš. Dokler ne vidiš, ne dihaš z njimi, ne veš. Douglas je nedvomno med tistimi, ki so v rejniški družini našli vse prej kot le začasno nastanitev. Ja, jaz sem v rejništvu že v bistvu celo življenje, ker sem bil mesec dni star. Tako sem šel v rejniško družino, ker je bila mama ful bolana. Oče mi je nedavno zatem po mojem rojstvu umrl zaradi raka, mama pa tudi 3 leta nazaj, isto zaradi raka. Sicer sem imel redne stike, tako mesečno smo se videli, oziroma najmanj na 2 meseca, če vsaj, ker je imela hudo bolezen, šizofrenijo, pa še ostale probleme je imela. Drugače pa sem bil v družbi kar hitro spet, sem tudi imel včasih probleme z jezo. Danes se pa, rekel, vse porihtalo. Douglasova zgodba je med srečnejšimi, saj se v družini zelo dobro počuti oziroma, kot pravi sam, se je vse uredilo. Ja, jaz sem bil celo življenje v isti družini. V redu, imam tudi rejniško sestro, ona je pa trenutno v drugi koloniji. Ona je pa tudi imela podoben primer, samo ona je pa šla komaj pri 4. letu. Čeprav je to edina družina in edini dom, ki ga je kadarkoli imel, je rejništvo vendarle odnos, ki se, vsaj z vidika države, nekoč izteče. Najpozneje po koncu šolanja, sicer pa pri dopolnjenih 18 letih, sistem zanje nima več varne mreže pomoči, pač pa je veliko odvisno od sreče in razumevanja rejniških staršev. Douglas upa, da bo tudi potem lahko ostal doma. Tudi zato, ker ima velike načrte s študijem in poklicno kariero. Bi rad ostal, z rejniškim očetom se dosti stvari lahko pomenim, mi da tudi kakšne dobre nasvete. Z mamo se pa tudi dobro, kar v redu stopim. Ja, jaz bi rad pri KTM delal kot motociklični dizajner. Ja, zdaj sem trenutno v srednji šoli, imam pol načrte tak za naprej, ker me je ful influenco sem dobil od tega rejniškega očeta, da za motorje, potem sem se še pa sam not kar ful potegnil. No, doma rišem, včasih če ne, moram spati samo potegnem spod regala ven list papira pa začnem nekaj risati. Če nimam ideje, pa grem na Pinterest pa dol nekaj prerišem. Tudi Žan je med tistimi, ki so zelo zadovoljni v družini, v kateri so ga sprejeli že kot 4-letnega malčka in kjer vidi tudi svojo poklicno prihodnost po koncu rejništva. Drugače imam pa 2 sestre, ki smo imeli srečo, da nas niso razdelili, ker se velikokrat zgodi, da te razdelijo. Imam rejniškega brata, ki je že od 4. meseca v rejništvu. Ful se dobro razumemo, pa ja, se imamo fajn. Pravimo se čim več pogovarjati, kaj je narobe. In prav takim pogovorom je bil namenjen tudi tabor. Zbrani mladostniki so skupaj z mentorji prostovoljci debatirali o vsem, kar so izkusili v rejništvu ali v kakšni od institucionalnih nastanitev. Izkušnje z obojim ima tudi Mercedes. Jaz sem bila stara 4 mesece, ko sem šla v rejništvo. Rejniki v bistvu so me zelo dobro sprejeli, lepo smo se imeli, jaz trenutno več nisem v rejništvu. Rejništvo pa pomeni, da pač starši ne morejo skrbeti za tebe ali pa pač te nočejo ali pa kaj takega, pa pač moraš iti k drugim mami in očetu. Večina rejniških družin se mi zdi ful v redu, kak jih poznam, moja rejnica je bila tudi ful v redu in pač rejništvo se mi ne zdi nič slabega, ker oni gledajo ful na slabo to. Zaznamovanost z rejništvom, od izločanja iz družbe vrstnikov do težav z učitelji, so izkusili skoraj vsi sogovorniki, tudi Mercedes in Žan. So me zelo tako drugače gledali na to. Ja, pač, naprimer, pač tudi učitelji v šoli so bili tako bolj, niso nas bili sprejemali zaradi tega, ker smo bili v rejništvu. Spomnim se glih eno učiteljica, ki nas je ful tako zavračala zaradi tega, ker smo bili v rejništvu pa to.
Tudi mojega brata najbolj. V šoli so me tudi fulkrat izločali zaradi rejništva, ker niso vedeli, kaj se dogaja pa kako to deluje. Otroci. Pa skozi leta so pogruntali, ker sem se bolj odprl, pa smo se začeli bolj zgovarjati o temu, da je to v redu. Bilo je tudi problem velikrat, ker imam probleme z jezo, je bilo do 5. razreda, da sem velikrat stekal iz šole. Tako da zdaj pa me spremejo, kakor sem v navadni družini. Pa veliko pomoči sem dobil pri tem. Od specialne pedagoginje pa te pomočnice v šoli pa to. In izmenjava izkušenj, ki jih morda lahko razumejo samo ti, ki so rejništvo doživeli, je posebej dragocen vidik tabora, pravi Hana. Ja, se tudi o tem pogovarjamo. Ja. Če veš, da so vsi tukaj, da smo si vsi enaki, da smo vsi to preživeli, doživeli. Skrbi, radosti, uspehi, zdrsi, dileme, strahovi, predvsem pa veliko zabave, druženja, podpore in tkanja prijateljskih in podpornih vizij, vse to so bili delčki nedavnega tabora rejniških otrok v Izoli. Ti so bili ne le podpora drug drugemu, pač pa tudi izjemno lepa izkušnja za vzgojitelje, ki so jih kot prostovoljci spremljali teh nekaj poletnih dni v Izoli. Vzgojiteljica Patricija je pohvalila njihovo izjemno medsebojno pozornost in skrb, da se nihče ne počuti izključenega, sploh novinci, ki ob prihodu v tabor niso nikogar poznali. In kot drugi učitelji jih pohvali še za eno danes izjemno redko stvar. Moram povedati, da so ful malo na telefonu, skoraj nič. To je taki sveži veter, da jaz to svoje moram verjeti. To mogoče malo zvečer, kje se kaj zasveti, drugače pa zdaj smo bili na plaži nič. Kot izkušena vzgojiteljica, sicer zaposlena v enem od strokovnih centrov za otroke in mladostnike, vajena zahtevnih odnosov z otroki, z izrazitimi čustvenimi in drugimi težavami, ki je bila na tem taboru kot prostovoljka, pa dodaja. To v bistvu niti ni bilo delo, ampak so bile počitnice z otroci. Tako lepo sobivanje, no. Res. Koordinatorka in organizatorka tega tabora, Tina Puhovski. Jaz sem zelo zadovoljna, da sem se tega lotila, da sem bila ta pobudnik in ful jih imam rada. Da je bila vnovična obuditev tabora za rejniške otroke res dobra odločitev, pa potrjuje tudi izkušnja vzgojiteljice Rebeke. Pa so neverjetno tako topli otroci. Jaz grem tako bogata nazaj domov, da vam ne moreš ti z besedami to povedati. Grem z eno potovalko polno ljubezni, enega mira v duši, z enim velikim blagoslovom. Res. In drugo leto spet.